Svetnikom na ti. Svetnikom na ti. Razmišljanje Gregorja Čušina. Ljuba moja sveta Lidvina, nisem rad bolan, saj kdo pa je. A priznati moram, da tudi nisem potrpežljiv bolnik. Že zamašen nos in boleče grlo me spravita ob živce, jaz pa se posledično sprehajam po živčnem sistemu bližnje in daljne okolice. Hvala Bogu, nikoli nisem bil resno bolan ali poškodovan. Kot otrok sem si sicer zlomil roko, a sem se vse poletje še naprej podil naokrog s prijatelji in z mavčno oblogo. Posledice, nepozabno poletje in krivo zaraščena leva podlahtnica. Že možak sem se moral podvreči operaciji, ker se mi po puljenju zoba luknja ni zacelila. Teden dni v bolnišnici in mesec dni doma, ko sem lahko jedel zgolj pasirano hrano, ko še malo debelejše knjige nisem smel dvigniti in se niti na stranišču nisem smel napenjati, mislil sem, da bom znorel. Zato si je, ljuba moja sveta Lidvina, niti podrazno ne znam predstavljati, kako je, tako rekoč vse življenje, preležati v postelji. In ko rečem ležati, ne mislim lagodno počivati in poležavati, ampak trpeti hude bolečine. 38 let si prebila v postelji. In spet, ko rečem postelja, to niso mehke pernice, ampak trde, gole deske, se se ti je posteljnina lepila na rane. Kot starozaveznemu Jobu ti je telo gnilo in zaudarjalo 38 let. Če se komu primeri kaj hudega, rečemo, da je nasankal. No, ti si nadrsala. Med drsanjem si padla, si zlomila rebro in rana se nikoli več ni zacelila. Ti pa si obležala in postala nebeška priprošnica bolnikom in drsalcem. Bolezen sama na sebi še ne naredi svetnika, važno je, kako bolnik bolezen prenaša. Tudi ti, sveta Lidvina, v začetku svoje preizkušnje nisi bila ne sveta, ne potrpežljiva in kdo bi ti lahko zameril. Jokala si in tožila, da si kot živa zakopana. Potem pa si sprejela svoj grob, ga premagala. Glede na vse bi lahko rekli, da si vstala, pa čeprav si ležala. Svoje trpljenje si vzljubila, ga voljno prenašala in darovala. In kot starozaveznemu Jobu, ki so ga ležečega na kupu pepela obiskali prijatelji, so se k tvoji posteli zgrinjali ljudje od vse povsod. Preprosti in neuki, pa tudi pomaziljeni in posvečeni. Ti pa si svetovala, opozarjala, tolažila in predvsem molila. A prihajal je tudi tvoj angel varuh. Prihajala je Marija in prihajal je Kristus. Kakšen je bil smisel tvojega trpljenja? Bog ve. Bog ve, za koga in zakaj ali namesto koga si trpela. In Bog ve, koliko je takih, tebi, ljuba sveta Lidvina, podobnih duš, ki prav blizu nas, doma ali v bolnici, potrpežljivo prenašajo svoje bolečine in v ljubezni darujejo svoje trpljenje in odrešujejo svet. Obilo žegna za tvoj god, pa nam ga vrni in izli na nas. Gregor.